Najbolj popularna sta ta dva v bistvu, Toel in pa Ajlc. Živjo! Pozdravljeni na mojem kanalu in če me še ne poznate, moje ime je Irena in pred kratkim sem se preselila v Avstralijo. Ker se je pojavljalo veliko vprašanj glede vize in pa tudi stroškov, ki sva jih imela s selitvijo v Avstralijo, sem se odločila, kot obljubljeno, da naredim en video samo na to temo, torej viza in pa stroški. Midva sva se približno decembra lani odločila, da bi rada šla v Avstralijo in takrat sva tudi kontaktirala potem agencije. Slovensko, pa tudi avstralsko in glede na odzivnost, no, sva se potem odločila sodelovati z avstralsko agencijo. Tako da ja, takrat sva začela tudi nabirati vse informacije o tem, kaj točno potrebujeva za vizo, torej katere dokumente, kakšne obrazce morava izpolniti in tako naprej. S februarjem pa sva potem začela res intenzivno nabirati dokumente in izpolnjevati vse obrazce, ki sva jih po informacijah tudi potrebovala. Zdaj, to zbiranje dokumentov in to ni kar tako na izi, kakor sem si jaz predstavljala v bistvu, ne, ker jaz sem rekla, sej, malo tisto izpolniš, pa malo daš skupaj papirje, pa je to to. Ne. Za te dokumente si je treba vzeti čas in biti zelo natančen, ker pogledajo res tisto vsako pikico, ki je potrebna, da gre papir v bistvu skozi. Tako da res je treba paziti, da se podatki ujemajo, da so pač ja, resnični natančni podatki. Kot sem rekla, pri tem je treba kar paziti. Obstaja več vrst viz, ampak za naju je prišla upoštev samo študentska viza. Torej bom zdaj v bistvu iz mojih lastnih izkušenj govorila predvsem od te študentske vize in kako to poteka. Zdaj, pri izpolnjevanju vloge za vizo lahko se odločiš, da boš to počel sam, lahko se pa odločiš, da boš to počel s pomočjo agenta. Midva sva se, kot sem že povedala, odločila za agenta in tukaj nama je potem ona vse pomagala, torej dala nam je vse informacije, katere dokumente sva potrebovala in pa katere obrazce morava izpolniti. Midva sva potem to pridno ja, izpolnjevala, dopolnjevala, kakorkoli in potem to pošiljala njej, ona je sproti to pregledala in nama potem tudi javljala, kje so napake, kaj morava popraviti, kaj morava še dodati in tako naprej. Tako da res tukaj moram reči, da nama je bilo najbrž prihranjenega kar nekaj stresa, ker je res lažje, če ti nekdo direkt pove, to popravi, to izpolni, kakor pa da bi v bistvu ti šel to na lastno roko, pa niti ne poznaš točno tega postopka. Sploh ja, sploh če se prijavljaš prvič na vizo. Prednost tega pa, da greš na študentsko vizo in da, ja, sodeluješ z agentom je pa to, da je tudi sam agent povezan potem s šolami in v tem primeru potem, ko se odločiš za določeno šolo, šola plača tega agenta, torej ona plača to provizijo. Torej tukaj lahko nekaj malega prišparaš. Če se boste pa sami prijavljali na šole, je pa zelo pomembno paziti, da je sama šola oziroma študij, jaz kar rečem šola, pač po domače. Ampak ja, je potrebno paziti, da je sama šola v sistemu KRIKOS. Ta je podprt strani avstralske vlade in to pomeni, da šola lahko sprejema tuje študente. Sama študentska viza potem traja tako dolgo, kot traja šolanje oziroma študij. Sami študentski vizi seveda so omejitve. In prva omejitev je ta, da torej moraš biti prisoten na študiju,
v mojem primeru 80%. Ta druga omejitev, zelo pomembna, pa je ta, da lahko delam samo polovičen delovni čas. Sicer zdaj so zakon nekoliko spremenili, ker zaradi te situacije s korono lahko tudi študentje delamo polni delovni čas. Ne vemo pa, koliko časa bo to trajalo. Ampak glede na to, kakšna je tukaj situacija z zaposlitvijo, torej da res iščejo delavce vse posod, mislim in pa seveda tudi upam, da bo to trajalo čim dlje, ker seveda samo življenje v Avstraliji je precej drago. No, pred samo oddajo vloge pa je pomembno tudi to, da opravite test iz angleščine. Najbolj popularna pa sta TOEFL in pa IELTS. Bom napisala v spodi za vsak slučaj, ker ne vem, kako se reče. In tega IELTS lahko opravite tudi v Ljubljani na British Councilu ali pa v Zagrebu. Nisem prepričana glede cene, ampak okrog 200 evrov. In tukaj naj zdaj povem še eno stvar, da je ful fajn, da preverite pri sami šoli, ali ona nudi ta angleški test, ker to je pa potem zastojn. In v mojemu primeru je tudi tako bilo, torej moja šola je nudila test angleščine in sem ga jaz tako pač online opravila in je bilo to to, nisem rabila nič plačati. No, v primeru študentske vize pa se lahko prijaviš tudi kot par, torej gresta dva skupaj na to študentsko vizo. Kar je tukaj zelo fajn je pa to, da mora v tem primeru samo en študirati. Drugi pa je lahko zraven kot prisklednik, po domače povedano. Torej, Luka je v bistvu prisklednik. Za prisklednika veljajo pa drugače enaki pogoji. No, naj povem pa, da je zelo pomembno tudi, da pred oddajo vloge zrihtamo zdravstveno zavarovanje. Torej, to ni kar katerokoli zavarovanje, ampak je prav zavarovanje namenjeno študentom in se imenuje OSHC, torej Overseas Student Health Cover. To zavarovanje je potrebno plačati torej prej, lahko ga plačaš v celoti, lahko ga pa plačaš po obrokih. In v tem primeru je tudi recimo fajn sodelovati z agentom, zaradi tega, ker so tudi agencije povezane potem z različnimi ponudniki teh zavarovanj in ti potem agent vse to zrihta, torej ti samo plačaš in je to to, pa običajno, ker gre preko agencije, je potem tudi nekaj ceneje. Kot sem pa omenila, je potrebno zbrati še veliko drugih dokumentov, pa bom nekaj povedala tudi o temu. Pri vlogi za vizo je potrebno oddati med drugim tudi življenjepis, torej z podrobnim opisom potem izobrazbe, torej najvišje stopnje izobrazbe, dosedanje šolanje, potem zgodovino zaposlitve in tako naprej. Potrebno pa je potem priložiti tudi vse kopije potnih listov ter spričeval. Vsi ti dokumenti morajo pa biti tudi uradno prevedeni v angleški jezik. Torej, to pomeni, da jih je potrebno dati prav tolmačem, ne, in ne kar neki Jožici sosedi, ne da ti bo ona prevedla angleško, ampak potrebno je, da so res uradno prevedena s tisto štampilko gor. Pa naj omenim to, da če se prijavljate recimo na študentsko partnersko vizo, kot sva se midva prijavila, je potem za prisklednika seveda, ne? Ne, je potrebno tudi dokazovati, da sta par in tle je potem potrebno zbrati različne, torej skupne fotografije, ne vem, skupne račune, podatki o prebivališču, da sta bila skupaj. Bilo je pa potrebno tudi nekakšna izjava prijateljev oziroma družine, da oni tudi potrjujejo, da sta par. Koliko časa sta že skupaj, kje sta se spoznala, ali pa če se enostavno poročiš, ne, pa je to to, pa potem imaš tisti certifikat, pa ne rabeš drugega, ne, tako da. No, ko pa potem vse te dokumente zbereš, ko ti da agent kljukco, da je vse urejeno, potem pa on tudi to vlogo seveda odda in potem čakaš. In čakaš. In čakaš.
in čakaš. 100 let. Ne, midva sva čakala potem približno 3 mesece, nekaj več kot 3 mesece, da so nam odobrili vizo. In moram reči, da je bilo to kar precej stresno, zaradi tega, ker midva sva si že toliko prej rezervirala letalske karte in rezervirala sva si tudi Airbnb. Na koncu sva v bistvu vizo dobila odobreno približno 3 tedne, preden sva imela že odhod, torej let v Avstralijo. In si lahko predstavljate, kako je bilo potem stresno in naporno še urediti vse v Sloveniji in spakirati, ja, in iti. No, zanimali so vas pa tudi stroški same selitve v Avstralijo. No, mogla sva plačati prvi obrok za študij, ki je prišel $2000. Potem sva plačala tudi samo vizo, ki je prišla $1000 za oba. In pa plačati sva mogla tudi samo zdravstveno zavarovanje. To zdravstveno zavarovanje imava zdaj za približno 3 leta. Malo manj kot 3 leta, mislim. In prišlo je to $1900 na enega, torej $3800 za oba. Najbrž pa vas zanima konkretno za ta študij grafičnega oblikovanja. Torej, plačala sem $2000 za torej prvi obrok. Zdaj bom pa vsak mesec posebej plačevala še $450 in na koncu mislim, da me bo to skupno prišlo za ta certifikat 4, približno $5400. Potem pa naj še omenim seveda sam strošek potovanja in so naj prišle letalske karte približno €800 na enega, torej enosmerna letalska karta Zagreb Gold Coast. In pa plačala sva si tudi en mesec bivanja tukaj v Airbnb-u in to naj jo je pa prišlo nekaj malega več kot €700. Ampak jaz lahko rečem, da midva sva super, super, super zadovoljna tukaj s tem Airbnb-om. Tako, jaz upam, da sem nekako odgovorila na vaše vprašanja. Res se zdaj nisem spuščala v neke detajle, ker nisem hotla, da bi ta video predolgo trajal, pa da bi vam bilo dolg čas. Če pa v bistvu jaz sem spustila karkoli tazga, mi pa napište v spodi v komentar, vprašajte, bom z veseljem odgovorila v enem od naslednjih videov. Hvala vsem, ki me spremljate, jaz sem res vesela, da lahko delim te trenutke z vami in če se še niste, se naročite na moj kanal, ne pozabiti, da ne boste potem zamudili česa zelo, zelo zanimljivega. Uživajte do prihodnjič in lep pozdravček iz Gold Coasta. Čau, čau! Tako.